Prostori Mladinskega centra Dravinjske doline so bili od 18. julija do 5. avgusta polni otroškega smeha in direndaja, saj so se prijavljeni osnovnošolci iz Koniških, Loške, Zreške in Vitanske osnovne šole že tretje leto zapored kreativirali na poletni šoli kreativnosti. Program poletne šole kreativnosti 2011 je vse tri tedne nudil raznovrstne aktivnosti, ki so bile ustvarjalno, športno in zabavno obarvane. Seveda niso manjkale niti takšne, ki so bile poučne, medgeneracijske, medkulturne in socialno naravnane. Ponedeljki so bili ustvarjalno obarvani. Otroci so vsak teden dobili priložnost preizkusiti se v vlogi vizažistov, saj so animatorje v okviru delavnice pripovedovanja zgodb primerno uredili za vloge v igri Lepotica in zver, ki so jo pripravili za udeležence. Po odigrani igri so otroci izražali svojo kreativno žilico v pisanju pesmi, kreiranju novih zgodb ter v gledališkem ustvarjanju. Temu je sledila delavnica izdelovanja kred in ekoart, izdelovanje unikatnega nakita iz starega časopisnega papirja. Torki so bili namenjeni športu. V sklopu športnega dne je tako prva skupina obiskala turistično kmetijo Ločnikar na Skomarju, ki je razpoznala uporabo in zdravilne učinke materine dušice, skrivnost peke kruha in tradicijo kmečkega življenja ob vodenem ogledu Skomarske hiše. Sledeči torek so kreativci in kreativke v športni dvorani Slovenske Konjice ob predstavitvi dveh članov Koniškega športnega društva Jeti pobliže spoznali hokej, nato pa se v sklopu športarije družili še ob tenisu in košarki ter pod vodstvom Tine Cerar iz plesnega studija Step by Step osvojili nekaj plesnih korakov. Na zadnji športni torek so se otroci odpravili na voden pohod po Zmajčkovi gozdni učni poti, kjer so spoznavali ekosistem okoliških gozdov. Dan pozitivnih vibracij je minil v duhu iskanja možnosti zdravega prehranjevanja, lova za zakladom in odkrivanja lepot Španije, predstavitve problematike odsluženih hrtov ter kreative, v okviru katere so mladi izdelovali živali iz balonov in živalske origamije. Težko pričakovan obisk bazena se zaradi neprimernega vremena žal ni uresničil nobeni skupini otrok, a se zaradi tega niso imeli prav nič manj fajn. Četrtki so postali dnevi sadežev družbe in športa. Udeleženci poletne šole kreativnosti so tako četrtke polepšali varovancem Lamprehtovega doma, saj so skupaj z njimi risali na steklo, izdelovali rože iz krep papirja ter ekodenarnice iz tetrapakov. Preostanek dneva so ob igranju različnih zabavnih iger preživeli v športni dvorani Slovenske Konjice ali na prostem v Koniškem športnem parku. Medkulturno obarvani petki so bili prvi teden posvečeni Italiji. Predstavitvi države je sledilo pripravljanje zelo priljubljene tradicionalne italijanske jedi – pice. Rezultat modne revije, ki je sledila, so bile zanimive kreacije, ki so nastale po preoblikovanju starih, ponošenih oblačil. Lepote in značilnosti Švedske pa so bile tiste, ki so navduševale otroke drugi teden poletne šole kreativnosti. Izdelovanje čokoladnih kroglic in sladoleda je nadgradilo skandinavsko vzdušje, zaključil pa ga je ogled risanke o vikingih. Amerika in njene posebnosti so navduševale tretjo in zadnjo skupino otrok. Priprava mafinov, igranje tradicionalne ameriške igre Four Squares ter izdelovanje lutk iz listov koruznih strokov so delavnice, ki so zaokrožile zadnji tematsko obarvani petek. Celoto je vsak teden posebej zaokrožila podelitev priznanj otrokom za uspešno opravljeno kreativiranje, starši pa so na večernem druženju s pomočjo fotografij lahko ujeli utrinke dogajanja in si tudi v živo ogledali razstavo izdelkov, ki so nastali tekom celotnega tedna. Kolektiv Mladinskega centra Dravinjske doline se ob zaključku poletne šole kreativnosti 2011, ki je bila zelo zabavna, poučna in navdihujoča, že veseli novega poletja in s tem novih dni kreativnega druženja. Po zaključku tritedenskega programa Poletne šole kreativnosti 2011 so MCDD-jevci za vse neutrudne kreativke in kreativce pripravili še delavnice več kreativnosti, ki so jih v letošnjem letu tematsko obarvali. S pomočjo lokalnih prostovoljcev so tako za mlade izvedli dve dvodnevni delavnici. Tema prve je bila fotografija, druge pa stop motion animacija. Prva je bila na programu delavnica fotografije, ki jo je prostovoljno vodil lokalni fotograf Andraž Korošec. Uvodne ure delavnice so bile namenjene teoretičnim osnovam fotografije, nastavitvam fotoaparata, fotografskim pripomočkom,
tehnikam fotografiranja, čas, zaslonka, belina, ISO nastavitve, fokus, svetlobi, kompoziciji ter obdelavi fotografije oziroma vsemu, kar je nujno potrebno za odlične fotografske posnetke. Po osvojeni teoriji so mladi svoje znanje uporabili v praksi ter se tudi sami preizkusili v vlogi fotografskega mojstra. 17. in 18. avgusta pa so za mlade pripravili še eno dvodnevno delavnico, na kateri je vodja delavnice Vid Zdovc popeljal mlade v svet animacijske tehnike stop motion. 7 udeležencev iz okoliških krajev je v teh dveh dneh oživljalo negibljive predmete. Ne gre za nobeno čarovnijo, temveč za filmski trik. Film namreč sestavlja sosledje slik in če na mesto nepretrganega snemanja vsako sliko zajamemo posamično, pri tem pa nek predmet pred kamero premikamo, ustvarimo iluzijo gibanja. To je tudi bistvo stop motion animacije. Udeleženci so za izdelavo animacije uporabili figurice iz Kinder jajčk, like pa so rezali tudi iz kolaža in tako naredili ploskovno animacijo. Sodelujoči so pokazali veliko mero natančnosti, saj so za gladko animacijo potrebni milimetrski premiki, obenem pa tudi veliko mero vztrajnosti, saj je za minutni filmček potrebno tudi do 2 uri animiranja.